tudi izključitev. Na ljubljanski strani je posledično torej gol, no potem pa tudi tista napaka za izenačujoči zadetek. Le Kristan, Kristan pa si je, mislim, da zdaj le zabil avtogol. No. Ja. Kaj reče tako neč? Mislim, da kaj takšnega pa še nisem videl. Ja, redko vidim gol res in seveda to Kristan zelo rad počenja, ne, da se malo zgodi, ampak ja, tule je bil celo stik, mislim, da se je Pispanen, da je Pispanen udaril po Kristanovi palici tule. Tako je, ja. Ja. Zato je tudi prišlo do tega zadetka, ploščica je bila s celotnim obsegom pre golove črte, no in Pispanen se je upisal med strelce, njegov četrti gol na letošnjih medsebojnih tekmah.